Danes vam bomo predstavili slušalke SteelSeries 4H. SteelSeries je verjetno najprepoznavnejše ime na področju gaminga, vse kar se tiče računalniške periferije, torej mišk, tipkovnic, slušalk in računalniških podlog. Danes imamo pred sabo njihovo nižje cenovno rešitev, model 4H. Glede na to, da se SteelSeries osredotoča izključno na gamerje, je verjetno najpomembnejša lastnost, ki jo lahko slušalke imajo, prav udobnost. Kar se tega tiče, so SteelSeries 4H izjemne. K udobnosti najbolj pripomoreta nizka teža in oblika ušesnika, ki obkroža naše uho. Na računalnik slušalke SteelSeries 4H povežemo z dvema 3,5 mm priključkoma. To je po eni strani dobro, saj lahko uporabimo zvočno kartico, ki jo ima vgrajeno računalnik. Po drugi strani pa, če gremo na tekmovanje, kjer nam zagotovijo njihove računalnike, bo zvok v slušalkah drugačen. Zato je za tiste igralce priporočljivo, da si umislijo USB zvočno kartico. Glasnosti zvoka nam ni potrebno nastavljati v samem operacijskem sistemu in na računalniku, ampak nam je to omogočeno že na samih slušalkah. Imamo tudi možnost izklopa mikrofona ali nastavitve občutljivosti le-tega. Še ena lastnost slušalk, ki jo moramo pred nakupom vzeti v ozir, je odprtost. Kaj to pomeni, je, da ko predvajamo zvoke skozi slušalke, ta ne ostane zaprt v notranjost, ter se predvaja samo nam, temveč ga slišijo tudi drugi. Če se dotaknemo še uporabnosti teh slušalk v drugih aplikacijah, ločenih od gaminga, sam jih osebno ne bi imel v javnosti, saj so nekako preveč izstopajoče svojo mat črno barvo, kot tudi sami konektori, ki so primerni za mobilne naprave in bi morali za uporabo na, ne vem, iPhonu ali kakšnem Android telefonu uporabljati adaptor. To, kar slušalkam pravzaprav da zvok, je 40 mm driver, torej zvočnik v notranjosti. Pri SteelSeries 4H je to 40 mm, za katerega pravijo, da lahko poganja oziroma proizvaja zvoke od 16 do 28 tisoč hercov. Ta številka se mi osebno zdi precej prenapihnjena, saj je zvok nekoliko plehek, ni toliko globok, kot bi bil na slušalkah, kot so Sennheiser in Behringer. Ampak vseeno, za gamerske potrebe je to več kot dovolj. Ena najboljših lastnosti slušalk pa pravzaprav niso same slušalke, temveč je to njihov mikrofon. Ta je izjemno prilagodljiv, lahko ga nastavim, kakor si ga poželimo, zvok pa je precej dober. Je unidirectional, kar pomeni, da pobira zvoke iz vseh strani, torej če se bo vaša mama zelo na glas pogovarjala z vami iz kuhinje, bodo to slišali tudi vaši soigralci. Kar se tiče samih specifikacij mikrofona, ta zajema zvoke od 75 do 16 tisoč hercev. Čeprav so te slušalke nedavno nehali proizvajati, jih je vseeno še moč dobiti v pravzaprav vsaki spletni trgovini. Moja osebna izkušnja z njimi je bila kar se da dobra. Niso izjemne, niso za nič. So nekje vmes, kar se nekako tudi spodobi za 5 let star model slušalke.